Spoštovane poslušalke in poslušalci pred radijskimi sprejemniki, gledalke in gledalci na družbenih omrežjih, predvsem pa otroci. Dober večer. Četrtek 19:45 in pred nami je zadnji septembrski pravljični večer v sklopu skupnega projekta prvega programa Radia Slovenija in A1 Slovenija, ki združuje sodobne pravljice in radijsko oddajo za otroke 56-letno tradicijo in v katerem legendarni slovenski igralci ob spremljavi priznanih glasbenikov v neposrednem radijskem in video prenosu pripovedujejo nove pravljice o premagovanju otroških strahov. Nocoj vas v pravljični svet vabimo s pravljico Aksinje Kermauner o zares glasnem strahu. Ob meni v radijskem studiu 26 sta že pripravljena dramski igralec Janez Hočevar in tolkavka Petra Vidmar. Pa vstopimo v pravljični svet. Dober večer, otroci. Poslušajte Lahkonočnice v oddaji Lahkonoč otroci. Nocoj sem z vami deda Janez. Kako se je Miška najedla za kosilo. Prijetno se je začelo dremati, zato se je zleknila na svojo mehko listnato posteljico. Počasi je tonila v spanec. Naenkrat pa je njeno domovanje stresel tako grozovit zvok, da jo je vrglo po konci kot iz topa. Juj, kaj je to? In še enkrat grozoten hrup. V njeno stanovanje pridrvi Mišak, ves je iz sebe. Miška, svet se podira. Stisneta se drug k drugemu in napeto poslušata, če se bo ponovilo. Nekaj časa je vse mirno in skoraj si že oddahneta, ko se spet zasliši. Izpod stropa se vsuje kupček zemlje. A ni prišlo iz hrambe, zajecla Miška in brčice ji zatrepetajo. Mišak se naredi pogumnega, čeprav je tudi njega strah. Globoko zadiha. Saj se spomni, da mu to vedno pomaga, kadar se nad gozdom razbesni nevihta in srdit grom trese stene njegovega malega domovanja. Malce obotavljajoče se odpravi proti vratom shrambe. Takrat pa od tam tako strahovito zarjove, da vratca poskočijo, popustijo in zgrmijo na tla. Beživa! Zakričita oba hkrati in na vrat na nos tečeta iz mišje luknje. O Miškovem pogumu ni več niti sledu. Vijugasto ju preleti vrana.
rahlo oplazi bukvino deblo, na katerem pusti dolgo razo in za las izpelje nevaren zavoj pod njenimi vejami. Bukev ogorčeno otrese svoje liste in zatarna. Zdaj pa še ta oster vranin kljun, kot da ni dovolj, da po našem mirnem gozdu straši pošast, kako bom povila svoje žirčke. Pošast, zahrešči miši par. Zdaj se oba že pošteno treseta. Ja, pošast, srhljivo zašelesti Bukev. Grozotno hrupni glasnoriti rjovež. Glasnoriti rjovež, ojoj, a je nevaren? Zacvilita Miška in Mišek enoglasno. Strahotno nevaren. Svojim glasnim hropcem ti skuri korenine, posuši liste, izpije drevesni sok. No, odvisno, kaj si, ne? Tudi kamen pod bukvijo se pritoži. Tako je zahrupal, da sem poskočil en korak v zrak. Še nikoli nisem videl sveta z take višine, kar zvrtelo se mi je. Res je, zbegano privijuga mimo kača. Lepo sem ležala na tleh, kot ponavadi pa zahrumela iz zemlje, kot zmešana. Miška in Mišak se spogledata in se še bolj stisneta drug k drugemu. Ojoj, kaj se dogaja? In spet, pod nogami se vse strese. Zasliši se gromozanski zvok iz krtine, pa kot zamašek iz steklenice penine prileti krt. Omotično se pobere in pogleda nekam mimo njih. Pa tak hrup, se pritoži. Stanovanje se mi je podrlo na glavo. Zbrani prebivalci gozda v grozi otrpnejo, kamen še prav posebno. Z Bogom, adijo, pa, grem stanovat k sorodniku v sosednji zaselek, zarentači krt in se naslepo odpravi proti robu gozda. Konec je sveta, se oglasi vrana. Vidim jo, zlovešče zašušti Bukev. Vidim pošast, na jasi stoji in se vsake toliko prekopicne na glavo. Takrat pa se v Miški nekaj zgodi. Stisne šapice, da bi pognala pogum v svoje drobno srčece, globoko zadiha in priviha repek. Pazi se, rjovež, pokazali ti bomo, kaj se pravi takole strašiti nedolžne prebivalce gozda. Gremo! Ozre se po zbranih prijateljih. Mišak zajame zrak s polnimi pljuči. Nato glasno izdihne. Za hip okleva, nato pa se pridruži svoji Miški. Odločno jo prime za tačko in skupaj zakoračita proti gozdni jasi. Med nogami se ima v podporo zvija kača. Vrana nad njima vzpodbudno zakraka. Celo kamen se pokotali nekaj metrov za njima. Bukev ostane na mestu, vendar budno spremlja dogajanje svojih najvišjih vej. Skupaj bodo premagali glasnoritega rjoveža. Bliže in bliže, zdaj se bodo spopadli z grozovito pošastjo. Noge se tresejo, uheljčki plapolajo, srčeca družno utripajo. Za tistim bledeblom. In nato zagledajo veliko kosmato gmoto, ki kot vzmet poskakuje po travi. Zgrabi se za gobec in zavije z očmi. Miški se nenadoma posveti. Dihanje se ji kot po čudežu umiri.
Medved, kaj delaš? Pšt, zašepeta medved. Mladički spijo. V brlogu za njim je res videti 3 sladke smrčeče kepice. In medvedka mi je naročila, da jih za nobeno ceno ne smem zbuditi. In se pridruži Mišon. Ja no, tebe pa tišči kihat, a ne? Zmagoslavno doda Miška. Kja, tole leskino cvetenje me zelo moti, pihne medved, potem pa si spet pokrije gobec s šapo. Pozor, zakliče Miška in ji gre že malo na smeh. Ti presneti rjoveš. Medved naglo vtakne glavo v krtino in gromostrašno kihne. Zemlja zaduši zvok, tako da se od blizu sliši samo zamolku. Vendar se tla gozda pošteno stresajo. Miška pomisli, da njeni kozarci lešnikovega namaza v shrambi gotovo niso preživeli. O, medved, ti veliki trdoživi trdobučnež, vzklikne, potem pa je od olajšanja popade smeh. Ko tudi ostali spoznajo, kdo je v resnici ta glasnorita pošast, si od srca oddahnejo. Kmalu ves gozd odmeva od krohota. Tiše, tiše, mladički, jih zaman miri medved. Ne, zbudili so se. Ojoj, tamle jo maha medvedka. Zdaj jih bodo pa prav zares pošteno slišali. Slišali ste novo pravljico Aksinje Kermauner o zares glasnem strahu. Pričarala sta nam jo dramski igralec Janez Hočevar in tolkavka Petra Vidmar. Tonska in video izvedba Grega Samar, Urban Gruden, Matjaž Šercelj, Manca Zdešar, Jernej Pogačnik in Špela Šebenik. Napovedovalec Aleksander Golja, glasbeni producent Anton Jurca, režiserka Špela Krafogel, urednica oddaje Alja Verbole. Posnetek pravljice bo dostopen v našem arhivu in med podcasti oddaj Lahko noč otroci ter Lahko nočnice. Želimo vam prijeten večer še naprej, najmlajšim pa le še 3 čarobne besede. Lahko noč otroci.